Vsi zelo dobro poznamo predsodke in stereotipe, ki že leta in leta spremljajo Rome po celem svetu. Da so umazani, da kradejo, živijo v slabih razmerah, so revni, leni, nesposobni in še marsikaj bi lahko našteli. Člani Romskega akademskega kluba kljubujemo vsem tem negativnim prepričanjem ter svojim znanjem, delom in aktivizmom dokazujemo, da zmoremo vse. Dokončati osnovno šolsko in srednješolsko izobraževanje, doštudirati ter dobiti dobro službo. Skupaj smo diskriminaciji rekli ne. Romski akademski klub je bil ustanovljen z namenom promovirati pomen izobraževanja na vseh ravneh, prizadevati si za ohranjanje in razvijanje narodne identitete pripadnikov romskega naroda, posebej jezika in kulture in zavzemati se za enakopravno vključevanje in integracijo Romov v javno življenje. V Sloveniji je to prva tovrstna organizacija, predstavlja pa zgled ostalim romskim organizacijam doma in po svetu. Članstvo v omenjenem društvu je prostovoljno. Redni člani so lahko pripadniki romske narodne skupnosti ali sinti, ki se izobražujejo na visokošolski ravni ali so le to dokončali. Izredni pa pripadniki romske narodne skupnosti, ki se izobražujejo na srednješolski ravni ali pripadniki katerega koli naroda, ki imajo dokončano vsaj 7. Stopnjo izobrazbe. Med našimi vrstami je že veliko diplomantov različnih smeri, nekateri bodo to še postali, s ponosom pa lahko povemo, da je ena izmed članic Romskega akademskega kluba na poti do naziva doktorice znanosti na področju jezikoslovja. Člani Romskega akademskega kluba že od samega začetka izvajamo motivacijska srečanja za romske otroke in dijake po šolah in romskih naseljih, kjer se predstavljamo kot primeri dobre prakse. V romskem naselju Vanča vas Borejci vsako leto organiziramo poletni tabor, ki je namenjen romskim in ostalim otrokom. Tabor, katerega se udeležuje 40 do 50 otrok, je namenjen medsebojnemu druženju in spoznavanju otrok. Preko sodelovanja na različnih delavnicah otroci prav tako aktivno in kakovostno preživljajo del počitniških dni. Leta 2010 smo postali eden izmed pomembnejših partnerjev v vseslovenskem projektu Dvig socialnega in kulturnega kapitala v okoljih, kjer živijo predstavniki romske skupnosti, ki je financiran strani Evropske unije iz Evropskega socialnega sklada in Ministrstva za šolstvo in šport Republike Slovenije. Projektne aktivnosti predstavljajo velik premik v izobraževalnem procesu romskih otrok. V sklopu projekta se namreč posvečamo nudenju učne pomoči na ravni osnovne in srednje šole, izvajanju različnih delavnic in predavanj za romske otroke in starše. Zelo pomembna je tudi nogometna šola, ki otrokom nudi možnost pravilnega psihofizičnega razvoja, učenja športne discipline in pridobivanja na samozavesti ter toleranci. Člani Romskega akademskega kluba služimo kot dober primer prakse aktivnega vključevanja v slovenski politični svet. Politična participacija strani Romskega akademskega kluba je pomembna predvsem zaradi preoblikovanja zakona o romski skupnosti v Republiki Sloveniji, ki naj bi reševal izobraževalno, zaposlitveno, bivanjsko in zdravstveno problematiko Romov. Redno sodelujemo s predstavniki Ministrstva za šolstvo in šport Republike Slovenije in varuhinjo človekovih pravic, kot velik dosežek pa se štejemo sestanek z Evropskim komisarjem za človekove pravice Tomasom Hammarbergom, ki je potekal aprila 2011. Vsako leto skupaj s Slovenskim etnografskim muzejem in društvom ZULK uspešno organiziramo vse slovenske festivale romske kulture Romano Čon, v okviru katerega cel mesec april potekajo razne delavnice, predavanja, fotografske razstave, literarni večeri in koncerti pristne romske glasbe. Letošnje leto smo v času svetovnega romskega festivala Camoro obiskali Prago, kjer smo med drugim prisostvovali tudi na mednarodni poletni šoli We Are on the Long Way 2011, v sklopu katere smo mladi Romi iz različnih evropskih držav preko raznih delavnic poznavali svet Romov. To pa še zdaleč niso edini projekti, pri katerih aktivno sodelujemo. Letošnje leto bomo namreč prvič organizirali mednarodno konferenco, ki bo služila ustanovitvi mednarodne študentske mreže. Naš moto, ki naj služi kot popotnica vsem Romom tega sveta, pa se glasi: izobrazba za vsakogar najboljša naložba v prihodnosti.